skakalci pa kaj imajo vedno, ko skačejo? Čelado. Obvezno. Pa kaj imajo še poje čez? Dakle, dres. Številko. Najprej gre po stopničkah na vrh za letišče, pa se pa odrineš in skočeš pa pristane. Ko povedeš, koliko je otrok vesel, ko pride končno na smučkah dalje, pa to zelo dobro in da veš, da se mu nekaj dal, da bo nekaj odnesel za naprej. Želimo si, da bi bile izkušnje pozitivne in v glavnem so. V glavnem vidimo samo ene velike nasmeške.